Slovenijo čaka temeljita energetska prenova stavb, ki je tudi ena prednostnih nalog vlade. Do leta 2030 bodo tako naložbe v energetske prenove po preliminarnih ocenah znašale kar 3,2 milijarde evrov. Cilj vlade je v skladu z direktivami Evropske unije zmanjšati porabo energije v stavbah za najmanj 60% do leta 2020 v primerjavi z letom 2005. O energetskih prenovah smo se pogovarjali z generalnim direktorjem SPL Ljubljana, ene vodilnih družb na področju upravljanja stavb po slovenskem prostoru, magistrom Francem Propsom. Najprej, če poveste o energetskih obnovah, zakaj so sploh pomembne in pa katere stavbe so najbolj potrebne energetskih prenov? Energetske prenove so potrebne zaradi vsaj dveh dejavnikov. En dejavnik je gotovo ta estetski, ker se s takim posegom tudi potem zunanjo stavbe ustrezno polepša. Ta drug dejavnik pa, ki je po naši oceni seveda pomembnejši, pa tudi ta, da stavba z novim toplotnim ovojem postane, bom rekel, bolj ekonomično ugodna za uporabnike, to se pravi manj potratna in tudi manj obremenjujoča za okolje. Katere stavbe recimo so najbolj potrebne teh energetskih prenov? Ker zdaj je to aktualna tema tudi s strani vlade, ne? Ja, prav gotovo v stavbah, ki so starejše od, ne vem, 30 ali 40 let, je potreba po tem posegu večja kot pa pri stavbah, ki so, bom rekel, novejše. In tudi običajno se ljudje zgolj v stavbah, ki jim je, bom rekel, ta doba trajanja na teh elementih potekla, odločajo za to, da gredo obnavljati, ne vem, fasado, ki je dotrajana, ne pa taka, ki bi bila še, bom rekel, v funkciji oziroma bi bila, če temu lahko tako rečem, lepa. Pa se energetske prenove splačajo, recimo, za koliko recimo se zmanjšajo potem sami stroški ogrevanja, v kolikšnem času recimo dobijo lastniki povrne na to investicijo? Tukaj bi se moral glede stroškov in glede porabe omejiti. Ne. Stroški se seveda zmanjšajo, če ostanejo cene energentov enake. Ne. To se pravi, poraba se pa gotovo zmanjša tam do 30% za ogrevanje v primeru, da, bom rekel, so te rešitve korektno upravljene in da so stvari, ki so ugrajene, tiste, ki ustrezajo tem standardom, ki so predpisani, za kar seveda poskrbi ne nazadnje tudi ekosklad z svojimi zahtevami glede ustreznosti debeline toplotne izolacije in vrste toplotne izolacije, če govorimo o fasadah, enako tudi za stavbno pohištvo in pa seveda v primerih, ko gredo lastniki v obnovo ogrevalnih sistemov, tudi pri ogrevalnih sistemih. Drugače pa je več vrst energetskih obnov, ne, za katere se recimo lastniki, pa tudi etažni lastniki največ odločajo? V največji meri seveda govorimo o teh toplotnih izolativnih fasadah, tankoslojnih, in pa dodatni toplotni izolaciji pod strehe in plošč oziroma stropov nad kletmi. Druga zelo pogosto uporabljena obnova pa je tudi obnova toplot tega ogrevalnega sistema. Prej ste rekli pač, da daje pomoč tudi ekosklad. Tudi sami pač v bistvu pomagate tem etažnim lastnikom, da pridajo do teh nepovratnih sredstev. Ja, SPL, družba SPL zagotavlja lastnikom, ki jih v stavbah, ki jih imamo v upravljanju, celoten servis s tem v zvezi, in sicer od tega priprave tehničnih rešitev, po izvedbe teh pripravljalnih del oziroma priprave popisov enotnih, na podlagi katerih potem zberemo ponudbe ponudnikov teh storitev na trgu, skupaj z lastniki potem, ko sprejmejo odločitev o najugodnejšem ponudniku, tudi potem vodimo naprej za njih celoten del povezan s zagotavljanjem sredstev. Eno je to, da pripravimo vloge za ekosklad in seveda tudi v primerih, ko je teh sredstev v tem trenutku premalo, da se preko teh finančnih institucij zagotovijo ugodni krediti, če temu tako lahko rečem, zato da se taka fasada izvede čim prej, se seveda skozi prihranke, ki se ustvarjajo, lahko potem ta cena denarja, se pravi obresti oziroma tisto, kar bodo lastniki, bi sicer več plačali, ker bi najeli kredit, tudi potem skozi ta, bom rekel, prihranek lahko vrne. Pa se po vaših izkušnjah etažni lastniki pogosto odločajo za energetske prenove?
Ja, lahko rečem, da vse pogosteje in tudi moram reči, da dobri zgledi vlečejo. Ne? Ko se neka hiša v nekem okolju prenovi, potem seveda tudi vsi ostali lastniki, bom rekel, vidijo, da je bil nek korak naprej narejen pri sosedih in tudi sami ne želijo zaostajati pri svojem tem bivalnem ugodju. Recimo s temi sredstvi ekosklada, ne, v kolikšnem času se recimo potem pač določenemu lastniku investicija povrne? Ja, zdaj, če bi gledali samo to, kar ekosklad financira, financira pa toplotno izolacijo, je v 3 do 5 letih ta del, ki so ga dodatno gradili, ne, zdaj, če bi delali brez toplotne izolacije, bi bila ta cena nekaj nižja, se jim potem v resnici povrne. Ne. Podjetje SPL ima tudi že 10 let poslovalnico v Kočevju. Na novo pa odpirate tudi poslovalnico v Novem mestu, če lahko poveste še kaj o tem. Ja, v Kočevju in v Ribnici, iz katere pokrivamo iz kočevske poslovalnice tudi Ribnico, seveda smo že prisotni, mislim, da cirka 15 let in poslovalnico z našimi sodelavci, ki so tam dnevno na razpolago našim strankam, imamo zdaj 10 let, v letošnjem letu mislim, da bo 10. leto. V Novem mestu pa smo, zato ker smo nekaj teh poslovnih priložnosti že uspel, bom rekel, realizirati, pričakujemo pa v prihodnje tudi širjenje obsega poslovanja na tem področju, smo se z letošnjim letom, to se pravi do poletja, bomo odprli tudi tam svojo poslovno enoto, v kateri bomo na razpolago našim strankam.